Zadeva je taka, ne. Jaz bi prvih par minut predstave želel posvetiti posebej vam. To bojo fantje razumeli, zato ker ženske so fantastična bitja. Ženska je, ona je, kako bi človek to opisal z malo besedami, to je, z malo besedami je ne mogoče opisati, zato ker je ženska, razumeš, tudi ona sama sebe z malo besedami ne bi znala opisati, ne, razumeš, to je, z žensko vedno rabiš dosti besed, tudi ona sama rabi dosti besed, tudi zato, ker ni treba reči dosti besed, ona vedno rabi dosti besed, ker moški rabi samo ja ali pa ne, ženska pa pozna besedo mogoče. Mogoče in v tej besedi se skriva vse, veš, ker ženska vedno nekaj k nečemu skombinira, jaz ti povem, ona ne razmišlja enostavno, ona razmišlja kompleksno, moški temu reče, da ženska komplicira, ampak to ni res, ženska ne komplicira, ona razmišlja kompleksno, zdaj si pa ti predstavljaj moškega, da bi mogel vsaki dan hladilnik nafilati, veš ti kaj je to, moški ve samo za dve stvari, ki jih lahko da hladilnik noter, to je što spiva, pa mogoče kakvi sendvič benzinske, daj da njemu ne seže, vse ostalo pa ženska, ona ti hladilnik lahko tako napuni, ti moraš samo plačati, hladilnik popuni, nije mene problema, ker ženska je, ona je, zdaj si pa ti predstavljaj, bi ti mogel vsaki dan razmišljati o tem, kaj bo cela familija jela, vsaki dan nekaj novega ponuditi, pa da ni enolično, pa da je bogato, pa da je kreativno, pa da je kako z televizije, pa knjige čitati, ki boš, pa klicati za recepte, pa količine vedeti na pamet, pa jajca, pa dokaj imajo rok trajanja, pa daj bomo ponucali, pa 200 še ostali, 4 imam, kaj bomo naredili z dotih dveh jajc, ženska ve, kaj z dveh jajc treba narediti, moški ne ve, ženska ve, razumeš, palačinke, razumeš, palačinke, in ženska je fantastično bitje, ona ima vse pod kontrolo, organizacijo, ona kdo bo kaj imel oblečeno, kje ga je zloženo, kdaj peremo barvno, kdaj treba kupiti persil, kdaj bomo dali galonik noter, kdaj ga ne bomo dali noter, ker vsake želi treba dati nokte, ne bomo obremenjevali, razumeš, koliko je gresnica puna, kdaj že malo smrdi, kdaj treba malo celiti bengov, to naš pricat, ona vse ve, tu je cota, tu zbrišam, tu okoli, hop, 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 to naredim, tam je televizija, ona vse, ona ima deco pod kontrolo, tja jih peni, tja vidi po njihov, takrat pridi, jaz takičem, ti pridi tja, ono gre, tja ona tja marelica, zrihna, ti kuhamo marmelada, kupi 2 kg cukra, kupi to se, tu pokrove, kome tega kuha marelica, ker se to mešal, se tam nejo sterilizira, kozarci, tam se peri, ti operi pokrove, da mu notek poprije, vunš, mes pomijem posoda, da pa je fertik, da vse to ni nič, ženska ve vse, ona skombinira vse, ne, ženska je,